Dobrodošli v razpravi. Vsako leto, res vsako leto ob tem času se na zaslonih pojavi Sam doma 2, Izgubljena v New Yorku. In, mislim, večina se strinja, da gre za božično klasiko. Ampak danes se ne bomo spraševali o njegovem statusu, to je pač dejstvo. Pogledali bomo malo globlje pod vso to praznično bleščavost. Vprašanje, ki se meni poraja, je v bistvu precej fundamentalno. Ali je ta film res samo neka nedolžna, absurdna komedija, ali pa pod krinko te družinske zabave skriva nekaj veliko bolj ciničnega in, motečega. Jaz se nagibam k slednjemu. Mislim, da film poveličuje nasilje in materializem na način, ki je, vse prej kot prazničen. Zanimivo, da to vidiš tako. Zanimivo. Jaz pa stojim na povsem nasprotnem bregu. Zame je genialnost filma Sam doma 2 prav njegovi popolni nesmiselnosti. To pač ni film, ki bi ga smeli soditi po merilih resničnega sveta. To je risanka v živo, to je praznična fantazija, katere čar je ravno v tem, da nas povabi, da za 1,5 ure pozabimo na logiko in se preprosto prepustimo kaosu. Po mojem mnenju je njegova absurdnost njegov največji adut. Ampak ta absurdnost ima svojo ceno. Začniva pri najbolj očitnem, pri nasilju. Trdiš, da je to risanka. Ampak glej, to, kar vidimo na platnu, v bistvu presega meje slapstick komedije. Opeke, ki z višine 5 nadstropij padajo na glavo, električni šoki, ki bi ubili vola, sežeganje lasišča z gorilnikom. Mislim, to niso šale, to so prizori, ki bi v kateremkoli drugem kontekstu veljali za grozljivko. Film pa to brutalnost zapakira v božično glasbo Johna Williamsa in nam jo preda kot družinsko zabavo. A se ti ne zdi to malce perverzno? Razumem, od kod prihaja ta pomislek. Ampak mislim, da je ključno vprašanje, kako občinstvo to sprejema. Nihče, niti otrok, ne gleda tega filma in si misli, upam, da sta Harry in Marv v redu. Ne, vsi vemo, da je to fantazija. Prav ta njuna očitna neuničljivost je vir komedije. Kot pri Kojotu, ki pade s pečine, se splošči v palačinko in je v naslednjem prizoru spet cel. Film vzpostavi pravila svojega sveta in v tem svetu fizika pa medicina preprosto ne delujejo. Ker če bi jo Kevin samo zvezal in poklical policijo, filma ne bi bilo. Seveda. Ta pretiranost je bistvo njegove komične identitete. Gre za nekakšen absurden, nostalgičen mir, kot pravi gradivo, ker je kaos prelit s sladkim božičnim sirupom. Ampak tudi risanke imajo svoje meje. In zdi se mi, da Sam doma 2 te meje prestopi. Ne gre samo za to, da roparja preživita. Gre za to, s kakšnim užitkom ima Kevin to počne. In to nas pripelje do srednjega lika. Ti ga vidiš kot iznajdljivega otroka, jaz pa v njem vidim nekaj precej bolj preračunljivega. Ko ga opazujemo, kako postavlja te pasti, ne vidimo pristrašanega otroka, ki se brani, ne. Vidimo malega generala, ki z očitnim veseljem načrtuje svoje bojišče smrti. To ni samo obramba, to je kreativnost, ki meži na sadizem. No, s to karakterizacijo se pa res ne strinjam. Zame je Kevin poosebljenje otroške fantazije o moči in samostojnosti. Spomni se samo scene v hotelu Plaza. 9-letnik, ki z očetovim diktafonom in kreditno kartico prelišiči celotno osebje prestižnega hotela. To je čista genialnost. Otroci obožujejo to sceno, ker Kevin počne tisto, o čemer oni sanjajo. Biti samostojen, pametnejši od odraslih in si pač privoščiti vse, kar si želijo. Njegova iznajdljivost ni sadistična, ampak je orodje za preživetje v svetu odraslih, ki so ga, mimogrede, znova pustili na cedilu. Orodje za preživetje ali orodje za manipulacijo? Ker to, kar ti opisuješ kot otroško fantazijo, jaz vidim kot prevaro. Uporaba ukradene kreditne kartice ni nedolžna igra. On ni samo otrok, ki se znajde, on je, kot pravi gradivo, startup podjetnik v miniaturi. Na vsakem koraku izkorišča situacijo v svojo korist. Še celo njegovo prijateljstvo z golobjo gospo. Zdi se sicer ganljivo, ampak poglejva realno. Na koncu jo uporabi kot orožje, kot svojo osebno zračno silo v napadu na roparja. Vsaka njegova poteza je preračunana. Ja, ampak a ni to bistvo zgodb o preživetju? Junak uporabi vse vire, ki so mu na voljo. Njegovo prijateljstvo z gospo v parku je po mojem mnenju iskreno. Vidi čez njeno strašljivo zunanjost in se z njo poveže na neki človeški ravni.
Ona njemu ponudi modrost, on njej zaupanje. To, da mu na koncu pomaga, je, posledica njunega zavezništva, ne pa dokaz njegove manipulacije. Mislim, da mu pripisuješ preveč ciničnih motivov. Na koncu dneva je še vedno otrok, ki je sam v velikem mestu in se boji. Se res boji. Jaz ne vidim veliko strahu. Jaz vidim otroka, ki živi kot milijonar na dopustu. Takoj, ko ugotovi, da je sam, ne zajoče in ne išče staršev, njegova prva misel je: imam očetovo torbo s kreditno kartico, New York, prihajam. Naroča si ogromne porcije sladoleda, se vozi z limuzino, obiskuje trgovine z igračami. Kje je tukaj travma zgubljenega otroka? Zdi se, da sploh ne pogreša svoje družine, dokler mu ne zmanjka denarja in se bliža Božič. To je zanimivo stališče, ampak mislim, da spregledaš čustveni lok. Seveda, na začetku uživa v svobodi. Kateri otrok ne bi? Ampak film zelo jasno pokaže, kako se ta začetna evforija postopoma spreminja v osamljenost. Ko vidi druge družine skozi okna, ko stori pred ogromnim božičnim drevesom pri Rockefellerjevem centru, v teh trenutkih vidimo, da mu vsa pica in sladoled ne morata nadomestiti družine. Njegovo potovanje skozi luksus New Yorka je pač nujno, da bi na koncu spoznal, kaj je res pomembno. Brez tega kontrasta končno snidenje ne bi imelo enake čustvene teže. Jaz pa mislim, da je ta čustveni lok nekako prisiljen in neprepričljiv. Sporočilo o pomembnosti družine deluje kot naknadna misel, dodana na koncu, da bi upravičila 2 uri kaosa in materializma. In to me pripelje do končnega sporočila filma. Kaj je resnična lekcija tega filma? Zame je precej preprosta. Če te starši pozabijo, to izkoristi. In ko te končno najdejo, ne bo nobenih posledic. Mama ga objame in mu oprosti račun za hotelsko sobo v višini $967. Kakšno sporočilo je to? Da neodgovornost in zapravljanje nimata nobenih posledic? Ampak spet sodiš film po merilih realizma, ne fantazije. Seveda v resničnem svetu noben starš ne bi reagiral tako. Ampak film je, kot pravi gradivo, fascinanten artefakt časa, produkt zgodnjih 90-ih, ko so bile družinske komedije pač takšne, bolj fizično brutalne, manj obremenjene s psihološkimi posledicami in travmo. Moralni nauk filma je preprost in je namenjen otrokom. Dobro vedno zmaga nad zlim, pogum se izplača in družina je na koncu najpomembnejša. To ni priročnik za vzgojo, to je božična pravljica. In v pravljicah je objem na koncu vedno pravi odgovor, ne pa kazen. Tudi pravljice imajo notranjo logiko. In zdi se, da je ta film ne le leno nadaljevanje in pač kopija prvega, ampak tudi logično razsut. Ampak morda je ravno v tem poanta, ki jo zagovarjaš. Zame pa ta pomanjkljivost logike, tako fizične kot čustvene, ustvarja film, ki je v svojem jedru ciničen. Prikazuje nam svet, kjer so odnosi transakcijski in kjer se problemi rešujejo z ekstremnim nasiljem. In vse to zavito v praznični papir. No, jaz bi pa rekel, da je ta film vse prej kot ciničen. Je skrajno optimističen. Verjame v otrokovo iznajdljivost, v dobroto neznancev, kot je lastnik trgovine z igračami ali gospa z golobi, in seveda v moč družine, ki na koncu premaga vse ovire. Film deluje, ker se zaveda svoje absurdnosti in jo sprejme z odprtimi rokami. Zato ga gledamo znova in znova. Ne zaradi realizma, ampak zaradi pobega v svet, kjer lahko en otrok premaga 2 odrasla bedaka in si mimogrede privošči najboljše počitnice vseh časov. Torej, za zaključek. Zame film, kljub svojemu kultnemu statusu, ostaja problematičen. Pod to praznično površino vidim poveličevanje nasilja in cinično sporočilo o materializmu. Ker je Kevin McAllister bolj mali sociopat, ki svoj intelekt uporablja za maščevanje, kot pa otroški junak vreden občudovanja. Jaz pa vztrajam, da je film popolna božična fantazija ravno zaradi svoje nesmiselnosti in pretiravanja. Je nostalgičen pobeg v svet, kjer so pravila postavljena na glavo, kjer se kaos vedno konča s srečnim objemom sredi zasneženega Manhattna. Njegova logika ni v realnosti, ampak je, mislim, v čustvih. Ne glede na to, ali v njem vidimo nedolžno fantazijo ali cinično zgodbo, pa njegova neverjetna in trajna priljubljenost kaže, da nas ta absurdnost očitno še vedno privlači. Morda res, kot je zapisano v gradivu, morda v resnici ni izgubljen Kevin.
Izgubljeni smo mi, on pa je tisti, ki se sprehaja po svetu z nasmehom in neuničljivo vero v srečen konec, če le vržeš dovolj opek. In očitno ta formula ne glede na vse še vedno deluje. Ta film zagotovo ponuja še veliko smeri za razmislek.